moram pa povedati svojo izkušnjo po mojstru hipnoze, ko smo bili 3 dni tukaj. Dogajali se mi je težki premiki, so se dogajali, pa če se spomnite, tisti, ko smo bili tukaj, sem skozi delala, da bom, mislim, da moram zapustiti službo oziroma da moram nekaj spremeniti. In največji šok sem doživela, ko sem prišla v ponedeljek v službo, ko sem bila prepričana, sem rekla, ne, jaz pač tega se ne grem več, začnem v ponedeljek, začnem iskati novo službo, pridem v službo, šef reče, lej, tukaj imamo novega zaposlenega, imaš pomoč, dobila si pomoč. Ne vem, več kot 3 mesece že prosim za to. Kot drugo so rekli, v petek smo se vse zmenili, bomo zdaj, od zdaj naprej bomo delali tako, kot se ti rekla. Jaz, aleluja. Mislim, kaj se je zgodilo, ne vem. Ampak vem pa, da je bila to moja odločitev. In da smo vse skupaj res zmaterializirali, oziroma, da se je odprli tukaj. In seveda zgodba se nadaljuje. Manifestacija je tako, manifestacija za manifestacijo. Mislim, to sploh ne morem verjeti. In čist na kratko, v enem trenutku vem, da hčerka mi že 3 leta nagovarja, da bi imela psa. Ne? In en dan ni mi nič rekla, sama sem si pomislila, ne, res ga potrebuje. Res ga potrebuje in jaz vem, kakšno pasmo sem hotela imeti. Sem rekla, zdaj, če nam je ta kuža namenjen, ga bom najdla. In sem šla na tist trenutek na internet, prva stran oglasov je bilo leglo, jaz o, ker teh legel ni velik, pa zelo malo, zelo so, vsi so vnaprej že razprodani, kuški, in sem rekla, no, bom napisala, če je sploh še kakšen kuža na voljo oziroma kužika. Če je, jo gremo pogledat. In seveda, ženska me nazaj pokliče, še ena kužika je na voljo, pa 2 psa. Sem rekla, ok, lahko pridemo pogledat in seveda smo psa kupili. Tako da ga gremo iskati. Zgodilo se je res manifestacija tako v roku, kaj, 2 ur. Tako da manifestacija deluje, mož se je začel premikati, tudi to je zakon. In ja, samo še tako naprej. Cilj naslednji je NLP. Hvala.